Dejanja apostolov, drugo poglavje. In ko pride 50. dan, so bili vsi ene misli skupaj. Kar nastane šum z neba, kakor piš silnega vetra, in napolnil so hišo, kjer so sedeli. In se jim prikažejo razdeljeni jeziki, kakor ognjeni, in sedejo na slehernega med njimi. In vsi se napolnijo svetega duha in začnu govoriti v drugih jezikih, kakor jim je duh dajal izgovarjati. Bivali so pa takrat v Jeruzalemu judje, bogaboječi možje iz vsakega naroda, ki je pod nebom. Ko je pa nastal ta šum, se snide množica in groza jih obide, zakaj vsak izmed njih sliši, da govori v njegovem jeziku. In vsi se zauzemajo in čudijo ter govori: glej, ali niso vsi ti, ki govori, Galilejci? In kako mi slišimo vsak svoj jezik, ki smo se v njem rodili, Parčani in Medi in Elamljani, in ki prebivamo v Mezopotamiji, Judeji in Kapadociji, Pontu in Aziji, Frigiji in Pamfiliji, v Egiptu in v krajih Libije pri Cireni, in prišleci iz Rima, Judje in Pojudenci, Krečani in Arabci, slišimo, da nam govori o naših jezikih velika Božja dela. In vsi se zauzemajo in strme drug drugemu govoreč: kaj će to biti? A drugi se posmehujejo in govori: sladkega vinca so se napili. Tedaj se vstopi Peter z enajstirimi in povzdigne svoj glas in jih ogovori: možje, judje in vsi, ki prebivate v Jeruzalemu, to vam bodi na znanje in poslušajte moje besede. Ti namreč niso pijani, kakor vi menite, ker je šele tretja ura dne, temveč to je, kar je rečeno po preroku Joelu. In zgodi se v poslednjih dneh, pravi Bog, izlijem od svojega duha na vse človeštvo in prerokovali bodo vaši sinovi in vaše hčere in vaši mladeniči bodo videli prikazni in vašim starcem se bodo sanjale sanje in tudi na svoje hlapce in na svoje dekle v tistih dneh izlijem od svojega duha in bodo prerokovali. In pokažem čudeže gori na nebu in znamenja doli na zemlji, kri in ogen in kajenje dima. Sonce se spremeni v temo in mesec v kri, preden pride Gospodov dan, veliki in preslavni. In zgodi se, da vsak, kdor bo klical Gospodovo ime, bo zveličan. Možje Izraelci, poslušajte te besede. Jezusa Nazarečana, moža, ki ga je Bog potrdil za vas z močmi in čudeže in znameni, ki jih je Bog po njem storil med vami, kakor sami veste, tega izdanega po trdno določenem sklepu in Božji previdnosti, ste vzeli in po rokah krivičnikov na križ razpeli in umorili. Njega je Bog obudil, oprostivši ga bolečin smrti, ker tudi ni bilo mogoče, da bi ga bila ona držala. David namreč pravi glede njega: gledal sem Gospoda vedno pred seboj, ker je na moji desnici, ne omahnem. Tega se je razveselilo moje srce in se je obradoval moj jezik, pa še tudi moje meso bo počivalo v upanju, ker ne pustiš moje duše v državi smrti in tudi ne daš, da bi tvoj sveti videl trohnjenje, naznanil si mi pota življenja, napolniš me z veseljem pred svojim obličjem. Možje in bratje, naj bo dovoljeno govoriti vam svobodno o očaku Davidu, da je umrl in bil pokopan in njegov grob je pri nas do tega dne. Ker pa je bil prerok in je vedel, da se mu je s prisego zavezal Bog, da posadi enega iz plodu njegovega ledja na njegov prestol, je naprej videl in povedal o Kristusovem vstajenju, da se ni pustila njegova duša v državi smrti, in tudi njegovo meso ni videlo trohnjenja. Tega Jezusa je Bog obudil, čemor smo vsi mi priče. Z Božjo desnico torej povišan in prijemši obljubo Svetega Duha od očeta, je izlil to, kar vi zdaj vidite in slišite. Kajte David ni šel gor v nebesa, marveč sam pravi: rekel je Gospod mojemu Gospodu, sedi na mojo desnico, dokler ne položim tvojih sovražnikov tvojim nogam za podnožje. Zagotovo vedi torej vsa Izraelova hiša,
da je Bog kakor za gospoda, tako za Kristusa postavil tega Jezusa, ki ste ga vi križali. Ko so pa to slišali, jih zbode v srce, ter reko Petru in drugim apostolom, kaj nam je storiti, možje in bratje? Peter pa jim reče, spokorite se in naj se krsti vsakdo izmed vas v imenu Jezusa Kristusa v odpuščanje svojih grehov in prejmete dar Svetega Duha. Kajti za vas velja ta obljuba in za vaše otroke in za vse, ki so še daleč, kolikorkoli jih pokliče Gospod, naš Bog. In z mnogimi drugimi besedami pričuje in jih opominja rekoč, rešite se tega popačenega rodu. Kateri so torej njegovo besedo radi sprejeli, so bili krščeni. In pridružilo se jih je tisti dan kakih 3000 duš. Bili so pa stanovitni v nauku apostolov in v bratovski zvezi in v lomljenju kruha in v molitvah. Obšel je pa vsako dušo strah in veliko čudežev in znamenj se je godilo po apostolih. Vsi pa, ki so bili sprejeli vero, so bili skupaj in vse so imeli skupno in so prodajali lastnine in imetja ter jih razdeljevali vsem, kakor je kdo potreboval. In vsak dan so bili stanovitno ene misli v templju in po hišah so lomili kruh in prejemali jed z veseljem in preprostim srcem, hvaleč Boga in imajoč milost pri vsem ljudstvu, Gospod pa jim je vsak dan pridelal teh, ki so se zveličevali.